Spoštovane gledalke, spoštovani gledalci, dobrodošli v novicah na Novi 24 TV. Koronavirus terja svoj davek. Po najbolj črnih napovedih svetovnih infektologov se bo okužilo 70% svetovne populacije, kar pa lahko upočasnimo s trdim pristopom in močnim omejevalnimi in samoomejevalnimi ukrepi. V torkovi oddaji Tema dneva je novi predsednik vlade spregovoril o boju proti tej zdravstveni nočni mori. Posebej je apeliral na vse prebivalce Republike Slovenije, da omejimo osebne stike, delujemo samozaščitno in se izogibamo prostorom, kjer se zadržuje večje število ljudi. Poglejmo si nekaj ključnih izjav iz včerajšnje oddaje. So ukrepi, ki bi jih morali sprejeti že zdavnaj in smo na nje pozivali. Zdaj, kakšna bo cena za zamudo, bomo videli, ampak opozarjam na to, da se je v tem trenutku s tem brezpredmetno ukvarjati, ker za nazaj ne moremo popraviti ničesar. Treba se skoncentrirati na tisto, kar lahko še naredimo v tem trenutku in v prihodnje. In tukaj zadnje dni prihaja do neke delovne kooperacije med vlado, ki odhaja in vlado, ki prihaja in to je lahko samo dobro. In tukaj res opozarjam na to, da je pač potrebno stvari jemati resno. Hrati pa je treba vedeti, da noben organ ne more narediti toliko, kot lahko mi sami naredimo z odgovornim obnašanjem, z odgovornim obnašanjem do sebe in do drugih. Zdaj, da sem čist konkreten ali pa brutalen, je tako, gledajte, če jaz recimo okužim vas in po statistiki še najmanj dva ali pa kot pravijo pesimisti najmanj devet, ni nujno, da bo kdo od teh umrl ali pa da bo resno zbolel. Sam teh devet bo okužilo še 9x9 drugih in med tistimi bo zagotovo nekdo resno zbolel in verjetno nekdo tudi že umrl. To ni statistika, to niso številke, to je oče nekoga, to je stari oče nekoga, to je stara mama, brat, sestra. Tako da govorimo o človeških življenjih. Se pravi, mi smo se dolžni v takšni situaciji odgovorno obnašati in opozarjam oziroma pozivam se, da omejimo stike. Dejansko, da omejimo stike na tisto, kar je najnujnejše. Če kdaj, potem je zdaj čas za družabno omrežje. Prek interneta se ne morate okužiti. Lahko presežemo priporočljiv čas, ko smo na ekranih. Mislim, da bo od tega bistveno manjša škoda, kot od tega, da gremo na neko rojstnodnevno zabavo, v nek disko klub, kamorkoli. Ker to ni nujno. Je pa 100x večja verjetnost, da se bomo nalezli in potem okužili in predstavljali nevarnost tudi za druge, kot če smo v nekem domačem okolju in če se samozaščitno obnašamo. In dejstvo je, da je zdaj ta širitev v Sloveniji v takšni fazi, da tega ni možno preprečiti z nobenimi ukrepi, z nobenimi zaporami. Ta virus je tukaj, je tudi in bo v vseh evropskih državah, po mojem, nobene države na svetu, ki jo ne bi dosegel, na neki točki bo razglašena pandemija. Tisto, kar pa lahko naredimo s temi ukrepi, predvsem pa z našim odgovornim obnašanjem, je to, da upočasnimo to širjenje tako, da kritični primeri, ki jih je 20%, tistih, ki resno zbolijo, ne presegajo časovno danih kapacitet zdravstvenih sistemov. Kot novo izvoljen predsednik vlade, ki še nima vlade in nisem prevzel te dolžnosti, ne morem nikomor nič naročati, ne morem nikomor nič ukazati. Jaz sem včeraj marsikaj predlagal, hvala Bogu je bilo veliko tega upoštevano, ni pa bilo vse upoštevano in pač jaz to razumem, ker na koncu mora nekdo drug to podpisati, kar jaz predlagam in tisti prevzema tudi odgovornost. Zato pač nikogar ne obtožujem, nikogar ne krivim. Je pa pač do tega sodelovanja prišlo dejansko pozno, ker je pač vsak dan je tukaj pomemben.
Vlada, ki opravlja tekoče posle, je na torkovi dopisni seji sprejela sklep, da se bo že danes na meji z Italijo začela izvajati kontrola vstopa v Slovenijo. Izvajali jo bodo pri osebah, ki niso slovenski državljani oziroma v Sloveniji nimajo prijavljenega stalnega ali začasnega prebivališča. Na mejni črti oziroma v bližini mejne črte med Slovenijo in Italijo bodo tako preverjali, ali imajo potniki iz Italije potrdilo o negativnem izvidu na novi koronavirus, ki jim ga je izdal pristojni organ. Potrdilo bo moralo biti v slovenskem, angleškem in italijanskem jeziku in ne bo smelo biti starejše od 3 dni. Osebi, ki ne bo imela ustreznega potrdila, se bo prepovedal vstop v Slovenijo. Kontrola vstopa se ne bo izvajala za tovorni promet. Na letališču Jožeta Pučnik je zaradi novega koronavirusa medtem do konca meseca velja prepoved pristajanja letal z ogroženih območij. Pričakovati pa je, da bo danes več znano o izvajanju še enega ukrepa, merjanja temperatur potnikom, ki pristajajo v Sloveniji. Slovenska škofovska konferenca pa naj bi danes objavila posodobljena navodila za obhajanje maš ta konec tedna. V pomoč Grčiji pri soočanju z novimi migracijskimi valovi bodo danes na grško-turški kopenski meji po napovedih začele delovati sile za hitro posredovanje Evropske agencije za zunanje meje Frontex. Evropska unija na grško mejo pošilja približno 100 pripadnikov skupine za hitro posredovanje, med njimi bodo tudi 4 slovenski policisti. Grčija se s povečanim pritiskom ilegalnih migrantov sooča tako na kopenski meji kot na Egejskih otokih. V zadnjih dneh s kopenske meje poročajo o spopadih med migranti, ki se skušajo prebiti čez mejo, in grškimi policisti, ki so večkrat posredovali tudi solzivcem in vodnim topom, da so jih potisnili nazaj na turško stran. Prav tako pa prihajajo sporočila, da turški varnostni organi močno asistirajo migrantom s streljanjem na grške policiste, metanjem solzivca v grške vojake in s podiranjem varnostne ograje na meji. Gre za invazijo in Grčija tokrat pod desno vlado opravlja nalogo varovanja zunanje meje Evropske unije. Evropa je že obljubila finančno pomoč, članice Višegrajske skupine pa bodo poslale tudi vojake, policiste in material. Poljska se je že odzvala in v Grčijo poslala 100 vojakov in 100 policistov. Podoben ukrep bodo predvidoma sprejele tudi druge članice Višegrajske skupine. Grčija v imenu vseh nas bije vojno proti turški agresiji, ki zlorablja ilegalne migrante za doseganje svojih geopolitičnih ciljev. A tokrat je drugače. Na oblasti v Grčiji je desna vlada, nemehka socialistična Siriza. In ta vlada bo svoje meje branila do zadnjega. Pristojna delovna telesa državnega zbora bodo danes nadaljevala zaslišanja kandidatov za ministre v vladi Janeza Janše. Predstavili se bodo kandidati za ministra za javno upravo Boštjan Koritnik, za notranjega ministra Aleš Hojs, za ministrico za kmetijstvo, gozdarstvo in prehrano Aleksandra Pivec in za finančnega ministra Andrej Šircel. Zeleno luč odbora državnega zbora za zunanjo politiko pa je včeraj dobil kandidat SDS za zunanjega ministra Anže Logar. Predstavitev pred matičnim odborom je uspešno predstavljena tudi kandidat za ministra za delo, družino, socialne zadeve in enake možnosti Janez Cigler Kralj. Kot zadnji pa je podporo odbora za obrambo dobil kandidat za ministra za obrambo Matej Tonin. Delovna telesa bodo presodila tudi v prihodnje, ali je bila predstavitev kandidatov primerna ali ne. Predsedniki odborov bodo na to o tem najpozneje v 48 urah obvestili predsednika državnega zbora in mandatarja Janeza Janšo. Tempo zaslišanj je ta teden pospešen, saj potrebujemo operativno vlado čim prej. Zaradi grožnje koronavirusa si ne moremo privoščiti cincanja in politiziranja. Zdaj je čas za narodno enotnost, ker virus ne izbira med levimi in desnimi, med kapitalizmom in socializmom, pač pa vse prizadene enako. Poglejmo še, kakšno bo vreme. Danes zjutraj se bo od zahoda razjasnilo. Čez dan bo pretežno jasno, na vzhodu občasno zmerno oblačno. Zapihal bo jugozahodni veter. Več pa v vremenski napovedi. Danes zjutraj se bo od zahoda razjasnilo. Čez dan bo pretežno jasno, na vzhodu občasno zmerno oblačno. Zapihal bo jugozahodni veter. Najvišje dnevne temperature bodo od 15 do 22 stopinj Celzija. Jutri bo pretežno jasno, na zahodu se bo oblačnost postopno povečala. Pihal bo jugozahodni veter. Najnižje jutranje temperature bodo od 0 do 6,
V alpskih dolinah okoli minus 2, najvišje dnevne od 14 do 21 stopinj Celzija. Spoštovane gledalke in gledalci, hvala za vašo pozornost. V teh prihodnjih dneh, ko se pričakuje največji porast obolelih za epidemijo oziroma okužbo s koronavirusom, vas seveda tako kot vsak dan pozivamo, da omejite osebne stike, da ne obiskujete starejših v domovih za ostarele, da morda odpoveste kakšno večje praznovanje rojstnega dne in da ste predvsem pozorni, previdni in da se razkužujete roke, umivate roke, se ne dotikate po obrazu in po javnih površinah. Sedaj je treba biti previden, treba je delovati samozaščitno in morda bomo skupaj, če bomo vsi odgovorno ravnali, prebrodili to prihajajočo epidemijo v manjšem obsegu kot recimo v sosednji Italiji. Tako da ostanite varni, želim vam lep dan še naprej, nasvidenje.